Kako je? A ste prišla umazat? Ne. Okej, pauza, jesmo muskrati. Nima prispodi za alkohol. Evo ga! Čuva. Beer, bully, yeah! Fina dama, lej! Živjo ekipa, tukaj je najprej flashback iz prejšnjega tedna. Rok iz skupine Rock and Band se je res izkazal v delavnici. Čestitke še enkrat. Danes pa je pred nami nekaj popolnoma drugega. Pozdravite Ano Marijo Mitić, dekle z najhitrejšim jezikom. Kako pa kaj druge mišice? O, dober dan! Mitiću! Čao! Kako je? A ste prišla umazat? Ne. Kako ne? Je prava dama se nikoli ne umaže. O, to bo še ena Rebeka Dremel epizoda, imam občutek. A ja? Ne klič me več. Ne, ne, sve vem, kam sem prišla. Živim, lepota, kje si lepi band? Jaz sem tudi ko smrt. A še me je tako božala. Živjo. Živjo, Gregor, čau, čau. Čau, Gregor. Hej, kje imamo šefa, kva danes delamo, kaj je to, razpad sistema? Živjo. Zdravo. Živjo. Šefe prihaja. Okay. Mi bomo brez njega začeli. In sicer danes bomo delali tale blok. Jaz sem ga včeraj razstavil, je čitve stran pobral. Danes bova pa, z moje to boljš polovica, ne? Tole štango privarila tole gor, zaradi same trdote, da se ne bi slučajno zvilo vse skupaj. A štango to štango ne skupaj? Ne, ne. Ja. Samo zaenkrat, da mi tako sporihtamo tukaj treba. Okay. No, potem bomo pa, ko bomo to prišvasa, bomo tele lukance odmetkal, ker so streljali vanga, ne? To je dejansko od streljačine. Ja, ja. To je bil nek spopad. Tak, vanga je ležel par let na polju, kjer je bil... In ti si grešil gotove smrti. Ja, no. Zdaj ga bomo tle spet denali, da bo lahko vozil naprej. Mulci so pa najdeli neko puško in so imeli streljske vaje. In menda mi je dosti manjkalo, da bi nekdo metek dubo, ne samo pleh, ampak konkretno v meso. V glavnem orožje se je našlo in neko tri nadobodni fantiči, pač smo to orožje hoteli nekje izprobati. Ne? A ti veš, da mi to? Ja, ona je na reklami za utr. Dobro, sedeš na dober life, se veš. Ampak, drage dame in gospodje, raje se posvetimo osnovam štemanja in česa še štemanje, razbijanje, kladivanje, švasanje, to. Švasanje. Biva, biva. To dejansko mislim, da moram jaz predelati. Ja, ovdje mislim, da moram že vse, a veš, ali kaj snemite, bom jaz povedal, kjer je kadre. Na vsaki čen malo nategne. Ste si ti na kupovalnih središ, ki so že zelo potrebno? Tukaj imamo prečasno novo leto. Srečnega pozdravga. Kakšna fantazija, poglejte, kakšni rezi, kakšni spoji, to je vse elegantno in brez merilnika. Jaz nisem videla, da imaš kakšen meter, je to na natančnih razdaljah, eno do druge, zato da bo naš beer bully lahko držal vse pritiske, ki mu jih prihodno še prinaša. A je tako spet? Mislim, ti si rojena prodajalka. Ja, seveda. Ja, seveda, si pa še ena vojst. Je, kladivce, nakovalce, instrumente. A veš, kam to spada? V človeški ušest. Tri koščičke imamo, ko ena na drugo začnejo. Nalegajo vse to in zaradi tega ti lahko slišiš moj lepi zvonek glas. Dobro, da nekam ste uvijo. Ana Marija je drugač, kvaži medicino študirala, zato je to brikna buča. Ja, ampak se znajdem tudi v delanci. Sej podoben, veš, ampak človeka na mizi ali pa tole. Moraš z nežnostjo in strokovnostjo pristopiti po aparatu dober rezultat. Podložko boš dala tukaj v spodi. Ja. Boš držala. Sam kako bova pa lahko nacentrirala to, da bo točno... Držala boš gor. Tako boš držala. Evo, mislim, da sem ga. Ja? Si? Ja? Boš pa počas stolkla v krok in okrog, da bova tole... Da nam bo lata korona. Hvala. A ti že zmanjkal, misli o bivših tipih, ki so celo toliko? Ja, so sam trije, tako da nikaj dost materijala. Kaj? Ne, 65 dobitih fantov, s katerimi sem delila življenje. Iz izbokline v ravnino. Dobro se je naredil. Ena luk na manj, naprej.
mene po prstih. Tako že poškodba na delu, sam le, obadam prijazno, to vse to, tako da če slučajno rikneš, znamo življanje. Prav. Kje je šnopt? A ni čas za malco. Čudežna delavnica! Čovk nekaj reče in potem kar tako je dobil. Ne, res? Ja. Da ni to kakšno uno. Ni. Boštjana Romik je ne tri epizode nazaj prinesel. Ne preveč športat, raj pite. Lejte, on... A ti sem avto reč, da je športnik, on ali to polo zame. Živeli na bil bulje, izvoli. Ja, kar... Dobar je. Prezgodi za alkohol. Evo ga! Čuva. Evo, se ti tudi za dober alkohol. In nikoli ni prepozen za dobre ženske. Dobrodošla. Kaj bomo te napravili? Kaj ste vam naredila, ljudi? To sto jačeva. Tule je rezultat in meni se zdi zelo lep. Zdaj, kak je pa funkcionalno, to je pa stvar moška. Aj, to je podvozje od našega bulja. Tukaj le v spredi je poden za noge, tukaj gor pridejo sedeži. Tole je tovoren prostor, tukaj zadnji je motor, pa zadnja kolesa. To vse že malo mi narejen. To, kar ste vidno danes počela, je pa tale cela stranica. Od tukaj do tukaj. In ko bomo prišli do teh dveh stebrič, ko bomo postavili streho gor. Streho bomo tudi že pripravljeno. Streha je precej vrede, edin nule vogal bomo mogli bo popraviti. V bistvu, točno na tem plehu, ki si ga ti danes zbijala, pridejo pipe za pivo. V bistvu si zelo pomemben kos pleha ti danes pa. Kako pol pridejo pipce? Tve predvidevam. Tako. V bistvu na ta okrogu. Na ta vrečitev, na ta okrogu deve. Kole? Štiri bojo. Prav, tele je rita njegova, ne? Tako je rit. Tako nekako. Kole nekak. Dragi ljubitelji piva, spoštovano dobrodošli, lahko si predstavljate, kje bo pir tekel. Direkt v vaša cenjena grla. In naša. Hvala. Ženih ne sme biti na tem svetu. Tole, kar vidite tukaj, to bodo pipce, ki jih lahko na tej cenjeni tehnično dovršeni sliki vidite točno tukaj. Tole. Tle gre ven. Pivo. In tle smo mi veseli. Matej Špehar, bir buli. Yeah! Jaz sem se imela super, predvsem pa mi je v veselje in čas, da lahko s svojimi lastnimi rokami pripomorem k temu, da bir buli spet pride na ceste in posledično tudi v naša srca. In grla. In zabavo. In vse. Ja, moram res, Sano Marijo moram pohvaliti, dobro se je odrezala. Fina dama, lej. Malo je potolkla, malo je naredila tist, kar je mogla narediti, drugače pa ena... Še en teden je za nami, še nekaj jih je pred nami. Čas je, da začnemo kombi sestavljati nazaj v celoto. Več v naslednji epizodi. Če bo vse po sreči, se bo oglasila moja nekdanja sodelovka, draga Špela Močnik. Ne pozabite se naročiti na Birbuli YouTube kanal. Adio!